Sam rezultat zlorabe športa, odvisnosti od športa in odvisnosti od drog, je rezultat isti. Mogoče pri odvisnosti od drog vidimo končni rezultat prej. Ne? Ker jaz tudi čutim vse in sem tudi skozi izkušnje dojel, da sem zelo dovzeten za eksperimentiranje s substancami. Celo življenje sem iskal nekaj, da bi bil bolj, da bi bil srečen, da bi bil zadovoljen sam s sabo. Pa tega nisem našel, seveda. Druga najboljša opcija je bilo pa se kronično izčrpavati s kolesom. In ko sem jaz 5 ur, 6 ur na kolesu bil, sem prišel domov in sem bil izčrpan, otopel, prazen, brez čustev.